danes v Pomurskem dnevniku. Soboški policisti rešili življenje. Predsednica sprejela olimpijce. Vikend dogajanje pri Soboškem gradu. Starodobniki po štirih deželah. Jutri bo sončno. Cenjene gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Danes dopoldan so nam pomurski policisti zaupali podrobnosti nedavnega dogajanja na mostu v okolici Murske Sobote, ko so mladeniču rešili življenje. V naslednjem prispevku pa si poglejmo, kaj točno se je dogajalo. Policist Soboškega operativno-komunikacijskega centra Slavko Vukan in policista policijske postaje Murska Sobota Davor Šijanec in Niki Tomovič so v začetku meseca avgusta s hitrim, strokovnim in učinkovitim ravnanjem mladeniču rešili življenje. Operativno-komunikacijski center policijske uprave Murska Sobota je bil na interventni številki 113 obveščen, da oseba v okolici Murske Sobote kaže znake, da bo z mostu skočila v reko Muro. Ja, dobila sva pač obvestilo, da naj bi neki moški skušal narediti samomor. Točno se ni vedelo, kje bila je menjena Murska šuma oziroma gost, neki most. Na poti do tja, midva sva bila takrat, ko sva dobila klic v Murski Soboti, v mesto Murska Sobota, sva ves čas spraševala, če se točno ve, kje je ta moški, kje se nahaja. Dobila sva takrat povratno informacijo, da naj bi bil na mostu, na avtocesti čez Muro. Nadalje sva spraševala, a je to proti Mariboru, a je to proti Lendavi, in ko sva dobila točno informacijo, da naj bi bilo proti Mariboru, sva zapeljala na avtocesto, se peljala in se sproti gledala, če bi ga kje opazila. Na začetku mostu sva opazila mlajšega moškega ostati pri ograji, zato nam je bila prva misel, kje ustaviti, kje varno ustaviti oziroma kako čim prej priti do njega. Ker ni šlo drugače, sva mogla zapeljati do konca mostu na prvi SOS in se tam ustavila. A okoliščine so bile vse prej kot enostavne. Pot je bila ovirana in nevarna. Nadalje je bil problem ograja. Tam se nahajajo tri ograje, katera sva mogla preskočiti, katera sva, hvala Bogu, preskočila in se odpravila do moškega. Ta moški je bil udaljeni cirka 500-600 metrov stran. Se pravi, sva se odpravila tja do njega. Ves čas sva gledala dol, če ne bi slučajno, kje je bil kdo od spodaj, se pravi, tam je bilo globoko globino in se počasi odpravljala do tja in sva po 500-600 metrih opazila moškega stati pri ograji. Bil je objokan, počasi sva šla do njega in jaz sem pristopil do njega, ga povabil k sebi, kolega je pa ta čas stopil za njega, se pravi, pred ograjo pa za njega. In so ga s pogovorom, ker ga tudi poznam že iz prejšnjih postopkov, prepričal, da je stopil z nama, pa smo šli dol z mostu do njegovega vozila. Kako stresni pa so takšni dogodki za policiste? Krat se obadamo s takimi situacijami, je pa vedno neko zadovoljstvo, ko pomagaš človeku, saj nič ni vrednejše od tega, kot da pomagaš sočloveku, da ohraniš njegovo življenje. Moj 35 let dolgi policijski karijere, dejansko vsakodnevno na številke 113 prejmamo takšne ali pa podobne klice. Vsak ta klic je tudi za nas kot operaterje na številke 113 nek stres, ampak z nekimi izkušnjami pa z strokovnostjo pač probamo to speljati tako, kot treba. Policisti pa so nam tudi zaupali, kaj naj storimo, če opazimo nekoga, ki ima nagnjena k samomoru. Ja, vedno je zato številka 113. Tukaj smo pač tudi operaterje, ki se spoznamo na to delo. V prvi vrsti probamo človeku pomagati, ne? Se pa to takoj vidi, ko pač nekoga srečate nekje, pa ima neka ta samomorilska nagnjena, takoj vidiš, da nekaj ni vredu z njim, ne? Zato kar na veliko 113, na drugi strani bodo operaterji, ki bodo pomagali v vsakšem primeru, če ne pa je tudi tukaj veliko 112, ne, kjer so tudi zdravniške ekipe in tako da zaenkrat to pri nas poteka res lepo, pa tako mora.
Pred sprejemom za slovenske olimpijce, ki ga je Olimpijski komite Slovenije za slovenske športnike in udeležence iger v Parizu pripravil na Kongresnem trgu v Ljubljani, je športnike sprejela tudi predsednica republike Nataša Pirc-Musar. Poglejmo si, kaj jim je povedala. Draga gospa Leški, draga gospa Garnbret, spoštovani gospod Vodičar, vaš uspeh je plod dolgoletnega truda, odpovedovanja in neutrudnega dela. Ponosni smo na vsako vašo medaljo, na vsak vaš, sem se zmotila, ne, vodišek. No, evo. Nov ste na olimpijskih igrah, na naslednjih bom že vedela. Ponosni smo na vašo medaljo, na vsak vaš dosežek. Naj vam bodo ti uspehi navdih za prihodne izzive na vaši nadaljni poti. Vaša vztrajnost in zagnanost sta nas naučili, da je vse mogoče, če verjamemo vase, in trdo delamo za svoje sanje. Posebno zahvalo izrekam tudi vsem trenerjem, strokovnemu osebju, vašim družinam in podpornikom, ki ste našim športnikom ves čas stali ob strani. Vaša podpora, nasveti in spodbuda so ključnega pomena za njihove uspehe. Ob tej priložnosti želim ponovno poudariti pomembnost enotne podobe naših športnikov. Ne morem mimo tega. Enotnost barv izraža našo povezanost, ponos in pripadnost. Režiserji televizijskih prenosov takoj vedo, kje so slovenski navijači, če se enotno tam pokažemo v barvah, slovenskih barvah. Zato pozivam vse športne zveze in organizacije, da zagotovimo, da bodo naši športniki na vseh mednarodnih tekmovanjih nastopali v enotnih barvah, ki simbolizirajo našo državo. Spoštovane olimpijke in olimpijci, želim vam še veliko uspehov na vaši nadaljni poti. Naj vas spremljajo predvsem zdravje, sreča in neizmerna volja za doseganje novih ciljev. Naj vas vodita športni duh in ljubezen do športa, ki ste ju že velikokrat izkazali. Imejte to tudi v prihodnje in seveda srečno. Minulo soboto se je na grajskem dvorišču v Murski Soboti v okviru Soboškega poletja 2024 zvrstila predstava Na čira barki. Mladinski informativni in kulturni klub Murska Sobota pa je organiziral celodnevni saparti. Kukuc gledališče je na sobotni popoldne pričaralo zanimivo gledališko predstavo Na čira barki. Predstava je pritegnila številne otroke, ki so se skupaj z gledališčarji podali skozi zgodbo o prikupni plišasti posadki, ki odpluje na širni ocean. V senci mestnega parka in v prostorih Mladinskega informativnega in kulturnega kluba Murska Sobota so se odvijale skate šole, prodaja oblačil, prodaja vinilnih plošč, sitotisk na majice, striženje in urejanje brad, spikeball turnir, športne aktivnosti in beatmaking delavnice. V večernih urah pa je sledilo še glasbeno dogajanje. Motoklub Veterani Murska Sobota so tudi letos izvedli potujoči muzej po Sloveniji in državah sosedah. V objektiv smo jih uspeli ujeti tik preden so začeli svojo pot. Več pa v novici. Motoklub Veterani Murska Sobota so tudi letos organizirali mednarodni potujoči muzej, ki je obsegal vožnjo po Sloveniji, Avstriji, Hrvaški in Madžarski. Na parkirišču podjetja Murska Transport so se ob 7. uri zjutraj začeli zbirati udeleženci vožnje potujočega muzeja po štirih deželah. Vozniki so se po zbiranju zgodaj zjutraj nato odpravili na 109 km dolgo traso. Pot jih je ustavila v Bad Radkersburgu, kjer so se okrepčali, v Beltincih in v Svetem Martinu na Muri, kjer sta sledili pogostitvi, pot pa so zaključili v Kapci, kjer je potekala podelitev pokalov. Vodaj iz našega studija, ki sledi v nadaljevanju programa, pa danes gostimo župana občine Beltinci, Marko Viraga, ki je spregovoril tudi o prihajajočih dogodkih v sklopu praznovanja občine Beltinci.
nekako je ta sredina avgusta seveda po eni strani zavezana k temu, da že od 15. avgusta, ko je praznik, začne se praznovati. Potem pa seveda prehaja 16. 17., kjer občina Beltinci tradicionalno tako ali tako praznuje. Letos res še bolj slavnostno, kajti ob 105. obletnici bo tudi državna proslava, ob 8:30, seveda na standardnem prizorišču na dvorišču grada oziroma v parku v Beltincih. Že sedaj vabljeni vsi prekmurke, prekmurci, vstop je seveda za vse prost. Tu ni izjeme nikakor, vsi, ki ste dejansko, ki čutite prekmurski ponos in s tem seveda tudi slovensko srce imate, bi si želel, da pridete. Morda opomba edino zaradi razmer varnostnih, ki so dejansko okrog nas, bo tudi pregled morda malce strožji, kot smo ga bili vajeni in seveda to pomeni, da je potrebno priti kako pol ure morda prej, kot smo bili vajeni na prizorišče. Po drugi strani pa seveda občina Beltinci svojo slavnost nosejo na otoku ljubezni, bo se nekako zahvaljala tistim, ki so v preteklem letu ali pa v preteklih obdobjih bili tisti, ki so nekaj naredili več ali pa ki obeležujejo okrogle obletnice, recimo tri gasilska društva imajo 100. obletnico, potem pa seveda prihajajo še posamezniki, ki bodo prejeli posamezne nagrade. In tukaj tudi vabljen na otok ljubezni ob 16:30, tudi tukaj bo zelo lep program. Ob koncu preverimo še, kakšno vreme kaže v naslednjih dneh. Danes smo v Pomurju imeli sončen in vroč dan. V Krajinskem parku Goričko in v Murski Soboti je bilo v povdne namerenih 28, v Radencih in v Lendavi pa 27 stopinj Celzija. Jutri bo sprva sončno. Popovdne bodo v notranjosti Slovenije nastale posamezne nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 14 do 20, na Primorskem do 23, najvišje dnevne od 30 do 35, na Primorskem do 37 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru se bodo gibale okrog 19, podnevi pa med 33 in 34 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo sončno in vroče. Popovdne lahko predvsem nad hribovitimi kraji nastane kakšna nevihta. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale med 19 in 20, čez dan pa med 33 in 34 stopinj Celzija. Prišli smo do konca Pomurskega dnevnika. Za več informacij iz Pomurja pa vas vabimo k obisku naše spletne strani www.tvideja.si. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič. Thank you.